Torej še enkrat lepo pozdravljeni na Komisiji za preprečevanje korupcije. Torej razlog, zakaj ne glede na relativno velik interes medijev izjava šele danes in odziv šele danes je samo to, da tako kot vedno želim se sodelavci preveriti to, kar potem javnosti prezentiramo in tako smo storili tudi v tem primeru. Zaradi tega vam lahko povem, da to, kar pa bom povedal, drži in je točno in je preverjeno. Predvsem bi seveda želel povedati, da ne glede na to, da se je v medijih zdaj pravzaprav pojavila zgodba, ki se pravzaprav že nekaj časa pojavlja in ponavlja pravzaprav, da gre za neke spore med namestnico in predsednikom in da se ti spori vlečejo in da so ti spori, da izvirajo iz nekega omejevanja možnosti delovanja namestnice, to enostavno ne drži. Karkoli se je zgodilo zaradi tega, kar vam bom pravzaprav zdaj tudi povedal. Že nekaj časa nazaj, zelo intenzivno, pa prejšnji teden, proti koncu tedna, sem dobil informacijo od sodelavcev komisije, da namestnica zelo, zelo intenzivno posega in pregleduje vse dokumente Komisije za preprečevanje korupcije, kar me je seveda najbolj zbodlo tudi v osebne dokumente. Do sedaj je pri nas veljalo pravilo, da vsi trije člani senata imamo možnost vpogledovati v vse. To se je meni kot predstojniku komisije zdelo seveda tudi normalno in prav, vendar pa seveda z omejitvijo, ki velja pa seveda za vsakega, tudi za nas tri. Vsaki vpogledi morajo biti v skladu z določili zakona o varovanju osebnih podatkov in v nobenem primeru ne smemo teh stvari kršiti. Iz podatkov, ki pa sem jih dobil, pa jasno izhaja sum, da so bila določila zakona o varovanju osebnih podatkov kršena in zaradi tega suma sem tudi zelo, zelo konkretno vpogledal v vse te stvari, pa tudi moji sodelavci, ker je obseg enostavno tako velik, da sam niti tega nisem bil v relativno kratkem času sposoben. V zvezi s tem sem že v petek, mislim, da je bilo 9. opravil z namestnico tudi razgovor. Namestnico sem opozoril na dejstva in okoliščine, do katerih oziroma v zvezi s katerimi so me sodelavci opozorili in seveda tudi povedal, da bomo stvari zelo natančno preverili in vkolikor se bodo pokazale za točne v smislu suma kršitve določil zakona, bomo o tem obvestili za ustrezno prijavo edini pristojni organ za ta vprašanja, to je informacijskega pooblaščenca. Takšno prijavo smo v ponedeljek tudi dali, sicer res, najprej po mailu, enostavno zaradi tega, ker je obseg dokumentacije tako velik, da drugače ni bilo možno. Včeraj smo pa kompletirano dokumentacijo tudi fizično, ker pa gre za relativno občutljive zadeve tudi fizično prenesli v prostore informacijskega pooblaščenca in ji prijavo za celotno dokumentacijo izročili. Iz te dokumentacije izhaja, da je namestnica v letu 2015, se pravi od 1. januarja do 12. oktobra letos, vpogledala v 2318 dokumentov. Glede na to, da so se v javnosti pojavile njena pojasnila, da seveda vpogleduje v dokumente zaradi tega, da se lahko prijavi oziroma pripravi na sejo senata, moram reči, da je komisija oziroma senat v letošnjem letu opravil 24 sej. Na teh 24 sejah smo opravili po vsebini z 245 vsebinskimi zadevami. Vpogledov pa je bilo 10-krat več.
To seveda jasno kaže, da ni vpogledovala samo v te zadeve in to potrjuje seveda tudi pregled teh zadev, ki smo jih ugotovili. Najhuje, vsaj z vidika varovanja osebnih podatkov in tudi z vidika mojega pogleda na zadevo, pa je to, da je ob teh pogledih namestnica vpogledovala tudi v zelo, zelo občutljive osebne podatke uslužbencev komisije. Tako lahko s popolno gotovostjo povem, da je vpogledovala v osebne mape, ki vsebujejo osebne podatke, ki so varovani po zakonu o varovanju osebnih podatkov. Vpogledovala je v odločbe posameznih uslužbencev, izdanih iz naslova uveljavljanja pravic iz naslova socialnega varstva. V podatke zaposlenih o njihovem zdravstvenem stanju in njihovih kroničnih boleznih. V podatke prijave poškodbe pri delu za zaposlene na komisiji. V podatke zaposlenih, vezanih na upravno izplačilne prepovedi iz naslova njihovega osebnega dohodka. V zadeve, iz katerih se je kot članica senata izločila in to še takrat, ko se je že izločila. Se pravi, ne pred izločitvijo, ampak po izločitvi. Vpogledala je v celotni disciplinski postopek, ki se je vodil zoper uslužbenko komisije. V podatke oziroma celotno dokumentacijo v zadevi, ki se nanaša na sum storitve kaznivega dejanja bivše zaposlene, ki je bila posredovana organom odkrivanja in pregona. Vpogledovala je v prekrškovne zadeve z področja premoženjskega stanja zgolj določeno medijsko prepoznavnih oseb. Vpogledovala je v posamezne zadeve z področja delovanja službe za nadzor in preiskave, ki se tičejo določenih medijsko prepoznavnih oseb. In vse to je pri meni seveda povzročilo premislek, da sem nekaj kot predstojnik komisije dolžan storiti. In od ponedeljka 12.10. sem zaradi tega omejil dostop do dokumentov komisije in posebej poudarjam, da sem omejil to vsem trem članom, tudi samemu sebi. In sicer noben izmed članov senata nima niti možnosti vpogledovati v te osebne podatke, o katerih je bilo zdaj govora. Namestnikoma pa je omejen vpogled v zadeve, s katerimi v skladu s pooblastili, ki jih imata, trenutno ne delata. Tako je namestnik po pooblastilu predsednika zadolžen za zadeve delovanja službe za nadzor in preiskave in vpogled v te zadeve ima. Nima pa vpogleda v zadeve urada in ne v zadeve Centra za integriteto in preventivo. Enako namestnica, ki je še vedno s pooblastilom za koordiniranje dela v Centru za integriteto in preventivo in lahko vpogleduje v vse njihove dokumente, ne more pa vpogledovati v dokumente urada in službe za nadzor in preiskave. Poznano je tudi javnosti, da je namestnica pisala pismo predsedniku republike. Vsebina tega pisma meni ni znana, razen določeni povzetki, ki verjetno izhajajo iz medijskih objav. In predsednik republike se je odzval na to pismo na ta način, da je vsem trem članom senata pisno odgovoril. Vsebino tega odgovora seveda poznate in moj povzetek tega seveda je, da je vsebina pisma primerna, da poudarja neodvisnost komisije, za katero sem se vedno in se tudi vedno bom, dokler bom predsednik komisije, zavzemal, ker z popolno neodvisnostjo
komisija lahko dela brez popolne neodvisnosti, je boljše, da komisije ni. Jaz sem seveda prepričan še vedno in to odločno, da je komisija več kot potrebna in da jo rabimo in moram reči, da kljub tem težavam, s katerimi se soočamo, komisija dela, upal bi si trditi, ne glede na vse, da dela dobro, z zauzetimi strokovnimi sodelavci, ki so seveda zelo obremenjeni z zadevami, ki se pojavljajo, obremenjeni na nek način tudi prizadeti s tem, ker na ta način se seveda krni tudi njihov prispevek k delovanju komisije, ki je zelo velik, brez vseh strokovnih sodelavcev, seveda komisije itak ni in senat ne more ničesar odločati, kar tako drugače strokovni sodelavci ne ugotovijo, pripravijo dokaze, zberejo dokaze in senatu potem na sejah tudi predlagajo. Jaz bi s tem zaključil, morda bi vas samo spomnil, kar smo sicer včeraj vendarle objavili, enostavno zaradi tega, da zaključimo vendarle z malo bolj prijetno novico. Ta novica je, zahteva javnosti je bila velika, da v najkrajšem možnem času objavimo znotraj supervizorja tudi v pogled v družbenike in nadzornike vseh slovenskih družb. Moja obljuba na okrogli mizi izpred nekaj časa v kinoteki je bila, da se bo to zgodilo najpozneje do konca leta, ampak zgodilo se je to včeraj. In supervizor je sedaj opremljen tudi s temi podatki in seveda na način, da se vidi vse to, kar javnost želi videti, da pa seveda v nobenem primeru niso kršena kakršnakoli določila zakona in da je to tudi v skladu z ureditveno odločbo, ki jo je izdal informacijski pooblaščenec. Hvala lepa. Zdaj pa nekaj vprašanj, da bi se bolj modila za razpodajanje resne nekaj. Zdaj, škod sem jaz na vam izpa se dare, da bi videla, zakaj pogledujete te podatke, oziroma dokumente, KPK. Ne. Torej, gospa Sedlarjeva je v grobem rekla to, kar sem povedal, da ona rabi vpogledovanje zaradi sodelovanja pri delu senata. Ampak seveda, apsolutno, ti osebni podatki, o katerih je govora, bolj konkreten, seveda iz razumljivih razlogov ne smem in ne morem biti in tudi ne bom, pa seveda apsolutno ne posegajo v delo senata. Še kdo? Mislim tri vprašanja. Kako bi razrešili te spore, Blaž Petković dnevnik, kako bi razrešili te spore razdore znotraj senata? Kaj storiti, da boste usklajeno delovali naprej? Kako vidite vi prihodnost tega senata vsem tem anonimkam, vsem, kar se dogaja? Torej, jaz bi res želel, da senat deluje drugače. Ampak žal, to moram potrditi, to potrjujete tudi na nek način mediji z svojimi komentarji, da enostavno nihče in tu sam pravim, da je prav, da je tako. Nihče nima pristojnosti te zadeve urediti na nek prisilni način. Ker nihče nima pravice razrešiti niti enega člana senata, vkolikor za to niso zagotovljeni ustrezni pogoji, ki jih določa zakon. Ti pogoji pa itak veste, kakšni so. Torej, zaporna kazen, pravnomočna seveda, zdravstvene težave posameznega člana in seveda izraz želje posameznega člana, da ne sodeluje več. Oziroma kršenje zakona oziroma ustave. Tudi v tem tako. Ampak to mora biti ugotovljeno s pravnomočno sodbo. Tako, da je dejstvo, da je to zelo težko doseči. Jaz bi si seveda to želel. Seveda moram reči, da me vedno na nek način prizadene, da kakršenkoli problem se pojavi, potem izgleda, kot da je pri nas vse narobe. Jaz tega nikoli tako ne gledam, ker bi s tem res na nek način bil zelo krivičen do svojih sodelavcev. Ker seveda s tem, ko se govori, da je komisija mrtva, da je komisija brez zobi tiger, in to seveda potem pomeni, da tudi strokovni sodelavci ne delajo, ampak moram reči, delajo zelo zavzeto, zelo pridno in zelo strokovno.
Ja, še to me zanima, ali veste, koliko uslužbencev KPK oziroma bivših uslužbencev KPK je trenutno v predkazanskih kazenskih postopkih, poleg tega, ali ste morda tudi bil v katerem od teh postopkov udeleženi kot osumljenec? Torej, glejte, ne vem tega. Torej, podatka o tem ne vem. Nedolgo tega se je v medijih pojavil tudi podatek o tem, da policija izvaja predkazenski postopek v zvezi z delovanjem komisije in to je edino, kar lahko potrdim. Vse drugo ne morem potrditi, ker nekaterih podatkov nimam, drugače pa tudi mislim, da sem sam dolžan seveda zaščititi tudi svoje sodelavce. Tako da več o tem ne bi želel in ne bom govoril. Mene pa zanima, kako daleč je postopek v primeru Janković pa Janša? Torej, postopek v primeru Janković, to verjetno veste iz preteklosti, nedolgo tega, se je sicer zaključil, vendar je gospod Janković seveda zoper ugotovitve komisije vložil tožbo. In je vložena tožba na upravno sodišče. Zadeva v zvezi z, bom rekel, skoraj identičnim postopkom v smislu ugotavljanja oziroma nadzora nad premoženjskim stanjem gospoda Janše, je zaključena z odločbo komisije. Ta odločba je pravnomočna. Ne vem, zakaj je to dejstvo šlo mimo javnosti, ampak javnost je bila o tem seveda obveščena, in ta zadeva je pravnomočna. Zoper to odločbo gospoda Janše, ki mu komisija pač zapiše, da določenega zneska denarja na ustrezen način ni vedel obrazložiti, ta zadeva je za nas pravnomočna in je tudi zaključena. Kaj lahko informacijska pooblaščenka naredi, rekli ste, da oddali in po mailu in vso dokumentacijo, kakšen je lahko njen ukrep? In dve, sami ste rekli, da govorijo, da ste brez zobi tiger in podobno, zdi se, da se predvsem ukvarjate sami sabo, če se ne, kateri so recimo primeri, malo bolj medijsko zanimivi, s katerimi se v tem trenutku ukvarjate, sumo korupcije, ravno v zadnjem pismu, ki romale slabe banke v premijeju, omenjajo, da je Slovenija polna korupcije, torej imate dela več kot dovolj. Torej, kar se tiče prvega vprašanja, če ravno seveda je zato pooblaščena informacijska pooblaščenka oziroma pooblaščenec, lahko povem to. Po zakonu o varovanju osebnih podatkov je informacijski pooblaščenec dolžan v primeru suma kakršnega koli očitka, ki bi šel v smeri zlorabe nekih osebnih podatkov, oni obravnavajo v skladu s tem zakonom in seveda, če ugotovijo, da se ta sum potrdi, potem to seveda pomeni, da je storjen tudi prekršek in zato je predpisana ustrezna globa. Ampak tako kot pravim, zato je pristojna izključno informacijska pooblaščenka. Kar se tiče drugega vprašanja, vam moram povedati tako, kar nekaj zadev, morda tudi odmevnih, o tem veliko mediji sprašujete, je tudi ta trenutek v teku. Vendar tako kot vedno dobite odgovor in to prosim, da razumete, ker pač pri tem vztrajam, da o tekočih zadevah, ki niso zaključene, ne želim govoriti in ne bom. Torej ne gre za to, da vam karkoli prikrivam. Ne bom, ker ničesar ne želim prikrivati. Pravzaprav mediji in javnost ste moji zavezniki oziroma zavezniki komisije. Vsaj tako jaz na zadevo gledam. Ampak seveda, ne želim pa, predvsem tistih posameznikov morda, ki pa so vključeni v te postopke, da jih na ta način razkrivamo do takrat, dokler postopki niso zaključeni. Ker itak doživljamo očitke tudi v tej smeri, da komisija včasih odkriva tisto, kar naj ne bi. Mogoče samo nekaj vprašanje, kar se bi navezuje, nego gospodično. Samo zanima me, kako je recimo komisija uspešnejša oziroma manj uspešno primerjava s prejšnjim letom? Če bi lahko eno kratko primerjava s prejšnjim letom ali? Ja, pač s prejšnjim delom. Torej, ali naš senat ali pa primerjavo naš senat, prejšnji senat? Lahko tako naredim. Torej, to itak veste, to sem jaz že veliko krat javno povedal, da seveda dela prejšnjega senata ne želim in ne bom komentiral. In nikoli nisem in se ne bom spuščal v to zadevo. Torej, zdaj tehtati nekaj je tudi zelo težko. Torej, naše delo je pravzaprav podvrženo
strokovni oceni in kritiki vas, medijev, tudi strokovne javnosti in seveda v primerih, ko so zopet naše odločitve vložena pravna sredstva, kar je možno, seveda na upravno sodišče in poznaje tudi na vrhovno sodišče, so podvržene tem kontrolam, bom rekel. In moram reči, ne glede na to, da se veliko govori, da naše zadeve padajo, ampak moram reči, da se ta trenutek ne spomnim prav nobene zadeve, ki bi padla v tem smislu, da je zaključena in je za komisijo zaključena neuspešno. Ne glede na to, da je kritika v medijih in v javnosti ravno usmerjena v to smer. Pa to enostavno ne drži. Metka Martina, Slovenija. Dve vprašanje enako, torej, če se mogoče navežem, kar se pa tiče konkretnih primerov, recimo tudi vaša namestnica torej pisala o primeru, vse razumeti je bilo tako, primeru SDH, ki češ, da je ustavljen. In pa danes je eno pismo napisal nekdanji veleposlanik Milan Balažic, ki ste ga menda obvestili, torej, da je postopek v zvezi z njim oziroma v zvezi z zadevami, ki jih je on odkril, pravzaprav ustavljen, ali to drži, me zanima. Drugo vprašanje pa, vi, čeprav razumem, problematizirate torej, da je Alma Sedlar gledala v personalne mape uslužbencev. Tudi to. Ni vse to, kar sem povedal v personalnih mapah, je pa tudi. Aha, ampak če ona vaš namestnik, torej kdo, mislim, kako lahko, zakaj je omejen dostop do nekaterih podatkov? Torej, ni smiselno, da bi se vsi trije člani senata imeli dostop do podatkov, ki pač privedajo do nekih odločitev. Vi ne nazadnje ne odločate vi kot Boris Štefanec, pa kot senat komisije. Ne? Torej, je jasno, zakaj je tukaj ločeno, kdo ima dostop do kakšnih podatkov. Torej, moje vprašanje je, ja. Zakaj se je ne omeji, če je problem personalna mapa, dostop do posebnih podatkov, torej do personalnih map, postavljala pa se pač delo naprej in se tako razume, da komisija lahko z delom nadaljuje. Torej, zdaj se je omejilo to in zdaj se je omejilo to vsem trem. Torej, nihče izmed nas, tudi predsednik ne, nima pravice vpogledovati, ker veste kaj, v personalnih mapah piše, kdaj je kdo na bolniškem, kakšno diagnozo je imel postavljeno, ali dobiva socialno pomoč, zato ker ima veliko otrok in tako. To z delom senata nima prav nobene zveze. Torej, samo to je v tem trenutku omejeno? Samo to je omejeno, ker takrat, ko imamo razpisano sejo senata, ima vsak namestnik, pa tudi predsednik, možnost in pravico zadevo preštudirati, ker jo dobimo v fizični obliki, poklicati strokovnega sodelavca, ki na zadevi dela, če mu je karkoli nejasnega. Strokovni sodelavec prinese kompleten spis v fizični obliki, ima pravico vpogledati v ta spis in se pripraviti na sejo. Skratka, zato, da delamo 100% korektno in strokovno na sejah senata, ni omejen nihče. Torej, če prav razumem, ker je ona v pismu predsedniku zapisala, torej, da je omejen pogled v dokumentacijo in spise KPK. Ne? Vi pa zdaj govorite, da samo personalna mapa uslužbencev, to si jaz predstavljam kot nekaj, kar je pač res osebno, torej zdravstveno stanje, ne vem, ure, ki jih je opravil, plačilo, ki ga je dobil, ne pa nekaj, s čimer se mi ukvarjamo, se vi ukvarjate torej na vsebinski ravni. Ja, glejte, torej, nekatere stvari so resnično omejene. Razlog za omejitev je to, kar sem prej povedal. Na kak način lahko nekdo, ki se izloči iz neke zadeve, potem, in ta zadeva ni samo ena, jih je več, in potem vpogleduje še vedno v to zadevo. Kakšen razlog ima? V vseh primerih, ko se je izločila namestnica, se je izločila iz osebnih razlogov. Kakšen razlog pa potem ima, da vpogleduje? Jaz ne želim nadaljevati. Zaključke boste napravili sami. Ampak jaz sem dolžan kot predstojnik komisije pa zagotoviti, da komisija dela korektno in zakonito. Ker zdaj bom rekel drugo, če se bo ugotovilo v nadaljevanju, v kaj vse se je gledalo in bomo dobili očitek od posameznikov, ki so s tem prizadeti, kakšen odgovor bomo pa takrat dali. Skratka, jaz sem štel za mojo dolžnost, da te stvari prekinem. In zato sem prekinil. V zvezi z vašim prvim vprašanjem, ker je to seveda se tudi pojavilo v javnosti, torej zadeva v zvezi z SDH-jem ni prekinjena, ni ukinjena, ni zadržana ali karkoli. Res pa je, da smo na temo SDH-ja opravili ustrezen razgovor, interni razgovor znotraj komisije, sprejeli določene zaključke in se bo v skladu s tem zadeva nadaljevala. Ker je tekoča zadeva, tako kot je vedno moje stališče, pa konkretno ne. Torej, lahko pa povem samo to, nobena zadeva ni umaknjena, zaključena ali karkoli.
Ja, torej zadeva Balažic. Torej, jaz jo imam pred sabo, ker je dejansko danes objavljena in sem pravzaprav nekak mislil, da me boste tudi to vprašali. Torej, v zadevi v Balažic smo mi prišli do zaključka in to smo seveda gospodu Balažicu tudi sporočili, ker je v svoji prijavi želel, da mu to sporočimo, smo ugotovili, da ni mogoče potrditi obstoja kakršnih koli kršitev iz pristojnosti komisije. Kar pomeni korupcije, integritete, nasprotja interesov ali karkoli drugega. Če so bila storjena kakršnakoli kazniva dejanja, ker do nekaterih podatkov seveda mi nismo prišli, so to pristojnosti drugih organov. Mi smo gospodu Balažico v teh zaključnih ugotovitvah rekli samo to, da je ugotovitev komisije, da po obstoječih podatkih, tudi po številnih podatkih, ki nam jih je sam prezentiral v pisni obliki in tudi skozi razgovore, ki smo jih z njim opravili, ni mogoče zaključiti, da bi bila kršena določila našega zakona. In zato je pristojna komisija. A ste predali naprej, kakšnemu drugemu organu to pravi? Torej, ker mi nismo zaznali, zdaj bom odkrito povedal, znake kaznivega dejanja morda, tega naprej nismo predali. Ok, zdaj mi pa to še vprašanje. Zanima me, prvič, kaj je pisalo v dokumentih, zaradi katerih ste omejili dostop na mestnici, večera se seveda lahko izognete osebnim podatkom, ki so tam zapisani. In drugič, mislim, da kolego niste odgovorili na vprašanje, ali ste v kakšnem prekazanskem dostopku. Jaz sem mu povedal, da o tem ne želim govoriti. Povedal sem samo to, kar veste mediji, zdaj ne vem kdo, ampak mislim, da veste vsi, ker ste spraševali tudi policijo in ste dobili odgovor, da teče predkazenski postopek v zvezi s poslovanjem Komisije za preprečevanje korupcije. Tu se moje razlage končajo. Kaj je pisalo v dokumentaciji? Torej, to itak veste. Torej, jaz sem vam povedal vsebinska področja, za katere smatramo na komisiji, da zaradi vpogledovanja v ta vsebinska področja obstaja sum, da so bila kršena določila zakona o varovanju osebnih podatkov. O posameznih zadevah ne bom. Torej moram reči, da so me tudi sodelavci na komisiji že spraševali in tudi v tem primeru moram reči, da v skladu z zakonom ne morem tudi danes ne sodelavcem povedati, če se kateri v pogled nanaša osebno na njega. Je pa seveda postopek, po katerem lahko delavci do teh podatkov pridejo. Še žurnal zadnje vprašanje. Ja, da, vidim, že imam 24. Mene pa zanima, kako poteka zdaj postopek glede kazenske odgovornosti, gospe Sedlar. Zdaj zadeva pri informacijski pooblaščenki, pač ki ugotavlja, če je šlo za kršitev varovanja osebnih podatkov, oziroma zakon o varovanju osebnih podatkov, če ugotovi, da je šlo dobi Sedlarjeva globo, kako, kdo potem vloži kakšno kazensko ovadbo? Torej, čisto na kratko, da vam bom povedal, neupravičeni in nezakoniti vpogledi so seveda sum za kršitev zakona o varovanju osebnih podatkov. Zloraba teh vpogledov, če je do njih prišlo, ampak moram s povsem gotovostjo reči, tega podatka ta trenutek nimam, zato seveda o tem ne morem soditi, ampak zloraba teh vpogledov je pa seveda kaznivo dejanje. Če bo tekom postopka kakorkoli podan sum, da se je dogajalo tudi kaj takšnega, bodo seveda vključeni tudi organi odkrivanja in pregona. Hvala lepa. Jaz sem samo še na kratko stvar. A potem ste vi za preprečeni pogled v osebne mape, personalne mape in v tiste spise, iz katerih se je ona izločila? Ali še kaj? Tudi še kaj. Ker seveda torej v pogledov, tako kot sem povedal, je bilo skoraj 2500. Jaz seveda zdaj ne morem podrobnosti govoriti in tudi ne bom. In seveda iz teh pogledov se postavljajo številna vprašanja. Zato je zdaj omejitev za namestnika, da lahko vsak vpogleduje v dokumente iz svojega področja dela. Namestnik iz področja službe za nadzor in preiskave, namestnica z področja centra za integriteto in preventivo. Oba dva pa lahko, ko se pripravljata na sejo senata, pokličeta konkretnega strokovnega sodelavca, ki na zadevi dela, da ima zadevo razloži, pokaže vse dokumente, razčisti vse vprašanja, tako da v nobenem primeru ni okrnjena možnost delovanja kateregakoli izmed namestnikov. Hvala lepa. Hvala.